Pozdravljeni, prijatelji Music Maxa. Moje ime je Dominik in če vas zanima, kaj se zgodi, ko se združita modern tehnološki napredek in tradicionalna izdelava glasbil, ste na pravem mestu. V rokah držim najnovejšo kitaro Laga, francoskega proizvajalca. Imenuje se High Vibe. In tukaj postane zanimivo, saj so po več kot 40 letih izdelave pri Lagu uspeli nekako združiti moderno tehnologijo z tradicionalno izdelavo inštrumentov in mislim, da jim je to uspelo več kot fenomenalno. Najprej bom povedal nekaj o kitari, potem pa gremo takoj na tehnološki napredek. Sprednja stranica je masivna cedra, ki se zelo odlično poda skupaj z mahagonijevo zadnjo ploščo in stranicama, kot tudi vratom. Kitara deluje masivno in se igra zelo lepo. Uglaševalci na njej so v bistvu Lagovi. Uglasitev držijo več kot dovolj dobro. In potem smo že v bistvu pri elektroniki te kitare. Tu pa postane zanimivo, saj imamo v bistvu najmodernejši način, kako spraviti vse efekte, ki bi jih drugače imeli v ojačevalcih ali efekt procesorjih že v kitari. Najprej na kitari najdemo v bistvu tuner, oglaševalec. Z enostavnim klikom potem tudi tale display zelo natančno pokaže, ali je kitara uglašena ali ni. In ko zaključimo, samo pritisnemo en gumb in je to to. To ni nič posebnega, saj to premorejo vse kitare. Ampak naslednja zadeva pa so že vgrajeni efekti, ki jih ima kitara. Za namene demonstracije, da lahko lažje snemamo zvok, igram skozi ojačevalec, drugače vsi zvoki, ki jih boste slišali, popolnoma enako zvenijo v živo. Pridite in se prepričajte na lastna ušesa. Prvi efekt, ki ga dobim v kitari, je v bistvu reverb. Pa da vidimo, kako se sliši z reverbom. Najprej brez. In potem z efektom. Zelo zračno, zelo lep zvok. Naslednji efekt bo korus. Naj povem, da tudi parametre vseh teh efektov lahko spreminjamo. To je zdaj zelo intenzivno. In smo že na naslednjem efektu, ki se imenuje eho. Vsi efekti dodajo neko dodatno dimenzijo v bistvu k instrumentu, vse skupaj pa je preprosto enostavno. Kitara se praktično polni z USB vmesnikom, tako da, kot že rečeno, vse te efekte lahko dobite direkt iz kitare takoj v parku. Naslednji efekt je phaser.
Tremolo. Oktaver, ki ga redko najdemo na akustiki, ampak je zelo primeren, če želimo dati neko dodatno dimenzijo, sploh kar se tiče kakih rifov. In naslednji efekt pa je distorzija. Da vidimo, kako bo zvenelo to. In pa boost. Boost je izredno primeren za igranje kakšnih solaž ali kaj podobnega. Pa da vidimo. Bistvo, kaj naredi boost, je, da pojača celoten signal kitare in je odličen, če imate kakšen solo part v komadu. In to je od efektov sicer to, ampak od same kitare pa to še ni vse. Namreč, kitara ima tudi že vgrajen looper, kar pomeni, da se lahko z njim poigramo. In v bistvu smo sam svoj ritem kitarist. In tako naprej. Se pravi, odlična orodja za ogromno zabave, kjerkoli, on the go, tako da. Če gremo dalje, imamo na kitari tudi metronom, ki nam pomaga z tehničnega in vadbenega vidika. Nastavljamo lahko hitrost. Speaker. Kitara ima tudi speaker, kar pomeni, da lahko v bistvu z telefonom se povežemo s to kitaro in skupaj z svojo najljubšo skladbo zaigramo brez kakršnega koli problema, kjerkoli v bistvu. Na to najdemo še USB, calibration in pa system, ki pa so v bistvu stvari, ki so vam na voljo, da jih tudi sami nekoliko raziščete in spravite iz kitare največji možen potencial. Jaz mislim, da ima ogromen potencial ta kitara. Odlična tako za profesionalce, kot tudi za vse, ki si želijo, bom rekel, praktičnega, dobrega, kvalitetnega inštrumenta, kjerkoli na poti, skupaj z sodobno tehnologijo, pa ta omogoča izredno široko paleto zvokov. To bi bilo to. Za konec bom še nekaj zaigral, vas pa pozivam, da če imate kakršnokoli vprašanje, pišite nam, pokličite nas, najbolje pa je, da se sami oglasite v eni izmed naših poslovalnic in vam tole lepotico z veseljem predstavimo in da tudi sami vidite, kaj vse premore. www.musicmax.si je naša spletna stran in to je to. Pa da vidimo. Še nekaj kulskega z reverbom.